Hej, živijo družba moja, dobrodošli v novem vlogi. Danes je petek. Ja, danes je petek, jaz sem lih dobro prišla domov iz službe. Ful je mraz, tako da sem se odločila, da bom kar danes spravila rože noter. Sem jih mislila jutre, ker jutre je pač napovedano lepo vreme, sončno, ampak sem potem vedela, da bo pa ful pihalo. In tako da jih bom rajši danes spravila noter, ker je tako maj, že mraz je hladno, čeprav bi lahko še kakšen par dni še zdržali od zune, ampak sem videla, da bo temperatura ful padla, da nekje bo sam nula ali pa ena, kar je to premal za rože, tako da jih bom kar spravila noter in čau Mario, niti, da se matrajo od zune, čeprav ene so zdaj ful nastavile za cvetet, še posebno božični kaktusi. Božični pa velikonočni kaktus je nakazal za cvetet, ampak jih bom dala noter, ki mi jih je škoda res, da jih dobi pozeba in brez veze, tako da. Znači, jaz se bom zdaj preoblekla in pogrem ven, da res te rože uredim. Tisto, kar je za porezati stran, bom porezala stran in da jih pole lepo še očistim patečke in da jih potem spravim noter v stanovanje na toplo. Tako da, ja, dajmo se loti dela, ker samo od sebe se ne bo naredilo. Evo, rože sem dala noter. Tukaj imajo pa navadi svoj prostor, sicer niso vse, vam bom pokazala še, ki so ostale, ki jih je kar nekaj. Ampak ponavadi te so tukaj, ki te nekako rabijo največ svetlobe. Tale lepotec tukaj, pa vidite sami, koliko ima enih popov. Tu je popr popi, tu bo sam cvet pr cveti. Jaz upam, da zdaj, ko sem dala noter, ne bo vse vrho dol. Tako da upam, da bo cvetel, ker res ima kar precej popkov. In tle je še eden mičken, ta je sicer zelo star, ta mislim, da je božični kaktus, ta velik mislim, da je celo velikonočni. V glavnem tudi tale ta mičken je star, je sicer že malo bohi, ampak tudi pri temu lahko videste, da je nastavil popke, da tudi tale bo cvetel, seveda, če ne bo tudi tale vrgu vse dol, upam, da ne. Tako da, evo, tu so zdaj te rože tukaj. Potem sem še osvobodila revčka, tale kaktus, ki je bil kar precej velik in kar precej visok, praktično je segel že gor do stropa in sem ga mogla porezati, ker ni šlo drugače, jaz upam, da bo preživel, sicer zdaj kar precej joče, tle vidite, da spušča ven mleko, ma res ni šlo drugače, vmes je bil kar precej tudi že rjave stebla so bile tle vmes in enih dvakrat se je že zgodilo, da se je kakšna veja odlomila in mi je pala dol, tako da sem zdaj tudi tega kar precej porezala in bom videla, jaz upam, da bo preživel, no, bom videla, kako se bo odzval, zdaj vam pa pokažem še ostale. Evo, tele so pa tukaj prvohodi, kukar ponavadi, taščini jeziki, tukaj jim paše, tako da tele sem dala kar tle, tako da tele tukaj bojo zdaj tukaj delile. In v bistvu ima to je to, no, boš zostril, boš, ok, super, hvala, ja, zjujo, jaz sem tle, čau, se vam nočem pokazati, ker sem taka, da boh se usmili zdaj v fris. Tako da ja, zdaj tele rože so tukaj, one so tam in v bistvu ima to je to, no, zdaj do. Zdaj, če zimo so itak tle noter na toplem, ki mi je res škoda, da bi šle manjkati. No, in zdaj sem vam pokazala moje rožce, kako sem jih razporedila. Zdaj imam pa jaz še tle kuhno za spraviti, ker imam tle en direndajček. Movi so en direndaj ven iz pomivalca, čisto posodo in umazano posodo noter in potem se bom naredila za jaz, ker sem že rahlo lačna. Tako da, nič, dajmo se loti dela. Čas za hrano. Jaz si tukaj grejem mineštrico. Tako, mislim, da je fižolova. Ja, fižolova mineštra. To je moja mamina naredila, moja zlata mama. In tako da
bom zdaj tole pojela, ker moram reči, da zdaj od odzunaj, pardon, da se malo vam pokažem, zdaj od zune itak že tako je mrzl zrak in tudi zdaj, ko sem rože rihtala od zune, je tudi že malo pihalo, tako da mi prav paše zdaj nekaj topleha pojez, da se malo pogrejem. Drugače sem pa ful vesela, ko sem spravila rože noter, tako da tu sem res ful vesela. Edino zdaj ugotavljam, ful me pečejo prsti. Zdaj pa ne vem, a je tu mleko od kaktusa, ki ima kaj noter, da mi je kaj ko zasmodilo, zažgalo, nimam pojma kaj, čeprav mleko od kaktusa naj ne bi bilo škodljivo, ne vem. Ampak me ful pečejo prsti, lih ravno tam, kamer se mi je tu mleko od kaktusa cedilo v gor, tako da ne vem, a je tu tu ali je kaj drugega, pojma nimam se, zdaj sem fejs s kremo namazala. Ma ni rdeče, da bi rekla, da bi bilo rdeče. Ni, samo peče me, no. Peče me in tu lih na tistih dveh prstih, kamer mi je teklo mleko od kaktusa. Tako da ne vem, ali mi je kaj razžrlo, ali kaj, nimam pojma. Ampak bo že spestilo. Zdaj me trenutno pa rahlo peče, jaz sem se tudi s kremo namazala, ampak me peče, ma. Po moje bo spestilo. V glavnem zdaj grem jaz, ko sem lačna in če se danes ne vidimo na čoveč, kar mislim, da ne, se vidimo pa jutre. Hej, živjo, družba moja, danes je sobota, jaz sem makiže, ko sem prišla domov iz službe, ma sem se šele zdaj spomnila, da moram jaz začeti malo vlog snimati. In v bistvu ima nič kaj posebnega, zdaj iskreno sem si odstranila lagodo dol iz nohtov, pa sem si nohte skrajšala, ker sem imela že ful dolge. Je videti, da sem začela nazaj uporabljati tale podlakot pupe za hitrejšo rast nohtov in sem imela že res kar precej dolge in sem jih mogla res že ful skrajšati. Tako da študiram zdaj, kakšno barvo si bom dala gor, zdaj sem imela orajžno, zdaj pa ne vem, moram pogledati tam med moje lake, da vidim sploh, kakšno barvo bom dala gor. Ampak zdaj najprej bi si rada naredila nekaj za jaz, ko sem že kar precej lačna, odkar sem prišla domov, sploh si nisem nič naredila za jaz, sem skozi samo nekaj fretala, sem pa kje. Tako da ja, zdaj nekaj za jaz in pole še čez kakšno urco študiram, mislim študiram, imam namen jaz dol na pokopališče Hmojmo, jaz malo pogledati, kakšno je dolej in ko vem, da MVS-o mi že rekli, da so bili, da so že začeli nositi krizanteme, ker pole za 1. november vprašanje, če bojo v poli prideti. Tako da bom šla malo dol pogledati, tudi jaz kakšno svečko prižgati, tisto vazo, ki je dole na grobi, da jo zaščitam in ker je tako, ko bom pole mraz, če bo prišla voda, pa tu bo spet počela tako kuna ta stara. Tako da boš, da grem zdaj tu, dokjer je še malo toplo, dol to zrihtati. Znači, kaj posebnega, jutra je nedelja, sem doma, ampak jutra imam čez cel dan, mislim čez cel dan, jutra imam čistilno akcijo, ki imam res za očistiti stanovanje, ker zdaj, ker sem tri vikende zaporedoma bila ful zasedena, enostavno se nisem pretaknila v stanovanji in je za posesati, za pobrisati, ma se ne da imam usrano, ampak je nenormalno praha, jaz ne vem, odkje se toliko ta prah nabira in tako da imam kar precej za pobrisati, ja, kar praha je res nenormalno. Pa tudi se pozna, če toliko cajta nič načiste, še prav tudi tako čudem bom noter po stanovanji in tako da ja, jutre bo v glavnem čistilna akcija. Tako da nič kaj posebnega, zdaj si grem narediti za jaz, magari se pole še oglasim, da vam bom pokazala, ko si bom nohte nalakirala, ampak zdaj najprej hrana, ker sem res že ful lačna.
No, evo, nohte sem si naredila, tokrat sem šla na zelene tone in sicer dala sem si tale zelen lak od Golden Rose, številka je 131. Lepa zelena barva in da sem malo popestrila vse skup, da ni tako pusto, sem dala še tale bleščečast lak od Melissa Nails, ki ima tudi zelene bleščice noter in zelene in zlate, no tako in zlata in zelena ful pa še skup, tako da sem dala še tole na prstanec pa sredinec in se mi zdi, da ful lepo pride skupaj ta kombinacija, tako da sem tokrat si dala tole, ja, tako sem si uštimala nohte. Upam, da je videti, kako se lepo svetejo sredinska dva, da je lepo videti bleščice. Ta kombinacija, moram reči, da sploh ni slaba. Po mojem bi bilo tale kombinacija tudi ful dobra za božični čas, ki je zlata pa zelena, pride tudi ful lepo skupaj in tudi za božič po mojem ta kombinacija ne bi bila slaba. Tako da, no, to so zdaj moji novi nohtki. Zdaj vprašanje, koliko bojo jutri zdržali, ne, kaj jutri imam čistilno akcijo in lahko, da ne bojo zdržali, ali pa, ma dobro, sej, nima veze. Hotela sem se mali grad zlaki, tako da neč hodih, ali bo zdržalo, ne bo zdržalo, bom pa naredila si nove. Hej, živijo, družba moja. Sem nazaj, danes je nedelja, ja. Ful mrzla nedelja, ki mene ful zjebe, mrz mi je. In še tako oblačno vreme je ful čudno, bi človek kar spal, ampak ne, danes nimam cajta spati, danes imam čistilno akcijo, tle po stanovanju, moram malo spucati, tako da se bom zdaj lotila veselo na delo, čeprav iskreno se mi niti ne da, ampak morem, ker toliko cajta nisem neč pucala in mi bo po moje tudi pasal, da ko bom začela mihati, se bom tudi malo sahrela, kar je drugače pa ful mraz. Celo noč me je tudi zjeblo, tako da po moje bom danes tudi kar ta debelo deko dala gor na pojslo, kar ne mislim jaz zmrzavati. Tako da, nač veselo na delo, čaka me danes kar precej dela. Za pobrisati prah, za pobrisati potlih, za posesati, posteljnino za zamenjati. Pralni stroj bom šla kar zdaj zalaufati, ja, da bo kar začno pridno prat. In pole ostale zadeve naprej. Bom videla, kdaj bom končala s pospravljanjem, sem študirala do danes, ker že čutim, da mi malo kožo zateguje, da bi si še eno masko naredila. Prvo itak peeling in pole si dala masko gor, da si malo navlažim kožo, ker se že čutim mraz in popazim tako jaz na koži, ker mi začne kožo ful zategovati. In tudi že na rokah opazim, je že tudi koža na rokah razpokana pa suha, tako da, ja. V glavnem neč, veselo na delo in vmesa vam bom sigurno še kaj oglasila. Pospravljanje končano. Moram reči, da dan sem bila kar hitra. Glede na to, koliko sem imela za spraviti, se mi zdi čudno, da sem tako hitro končala. Ker ponavadi porabim malo več sajta. Zdaj, očitno dan sem bila nekako na volji, zmotivirana. Sem se prepričala v glavo, da moram pospraviti stanovanje tako, kot treba. In sem se verjetno s tem motivirala, tako da sem res kar hitro končala. Tako da, zdaj bom itak šla počasi pod tuš, ampak prej sem nekaj, da si naredim še peeling na obrazi. In potem stuširati, pole masko in tako naprej in tako naprej. Ampak še prej sem študirala, kje bi dan sjela in sicer dan sem se odločila, da si naredim rižoto s suhimi gobami. In sicer tukaj imam suhe gobe, te gobe, bom rekla, je še moj zlati mož nabiral in sva jih enkrat dala posušiti in jih imam že kar nekaj cajta, enkrat sem že delala rižoto iz tevih gob in ratela ful dobra, sicer prije taki malo bolj močen okus,
ampak ratala ful dobra rižota. In tudi zdaj, ko sem kozarc odprla, tako lepo diši po gobah, tako da so še čisto redi in bom danes naredila si rižoto z gob, ampak jih moram najprej dati namočiti, tako da sem si tle že posodco pripravila. In ne, če jaz bom zdaj dala gobice namakati, med tem časem, ko se bom rihtala, ko bom potušem in tudi, da se bojo one lepo fajn namočile je. In potem bom naredila si rižoto. Ne vem, kaj mi je sicer zadnje čase, mi lih kaj dosti napaše jaz riž. Čeprav sem ljubiteljca riža, ampak že kar nekaj meso, lahko rečem, mi sploh ne diši riž jaz. Dan sem pa rekla, da bo malo drugače, da ni skozi ali testenine ali pa razne mineštre. Si bom naredila rižoto in potem sem razmišljala, s kom si bi naredila rižoto, ali bi si naredila zelenavno, ali sam tako, kot malo mesa pa malo priloge riža zdraven in po zagledaj jaz te suhe gobe, se nekaj ne dan bo rižota suhimi jurčki, ker to so jurčki, tako da mislim, da bo kar dobra papca, tako da zdaj jih jaz dam namakati in pole grem se tuširati, še prej pa peeling. In tako naprej, in tako naprej, in tako naprej. Evo, stuširana in zdaj sem nanesla masko, peeling sem si že naredila prej, ko sem se šla tuširati. Koža je zdaj taka gladka, je pa, ki je suha, ki se nisem še namazala s kremo, mi jo ful tako zateguje in zdaj bom dala si masko, tole peel-off od Avona, to sem vam že enkrat kazala. Ki je taka ful osvežilna, pa tudi ful navlaži kožo, zaradi tega, ker ima izvlečke kumarce. Tako da si bom zdaj tole nanesla, ki mi reže prav fejs, zateguje kožo in prav moja koža rabe zdaj malo, da se navlaži pa nahrani, tako da grem se zdaj namazati s tole masko. Ja, ker to masko je treba mazati. Ampak se jo pole lepo odstrani, ker je ta peel-off učinek. Edino enkrat sem vam že rekla, edina slabost te maske je ta, ko moraš nanes ful produkta, če češ, da jo pole res tisto peel-off lepo odstraniš dol, ker če jo daš premalo, posakr trže, nekje sploh se na odlima in je cela katastrofa. Edino ta slabost ima ta maska, drugače je pa ful dobra za navlažiti kožo. No, rižota z jurčki narejena. Lepo diši, tudi lepe barve je, zdaj upam, da tudi okus štima. Pa dober tek. Hej, dober večer. Jaz sem, maki že prej sem ful dobro pojela tisto rižotko z jurčki. In tudi sliko sem objavila na Instagrami in vam je bila kar všeč tista slika. In tako da zdaj sem rekla, da bi se še malo pocrklala, glede na to, da je ful mraz, celo od zune je začel prej padati dež, ko sem šla lih ven, ko sem mogla nes nekaj v smeti in sem videla, da pada dež od zune, tako da ja, je zune deževno in pa mraz in zdaj je tudi tisti cajt, ko ful pridejo prav čaj, da se malo pohrejemo. Tako da si bom jaz zdaj skuhala čaj in sicer imam tukaj te čaje, ki te kupujem v Lidli. Ne vem, enkrat sem jih vzela in so mi bili ful dobri. Tako da zdaj trenutno pijem tega, kaj je tu zelena jabolka in črni ribez. Tako da si bom skuhala tale čajček. Si bom tukaj poštimala, evo šalčko že imam, tako da čaj pa malo medu si bom dala noter. In tukaj sem si poštimala jaz za moje kuhavančke, tako da bom zdaj tudi tele kuhavančke za eteričnimi olji si naštimala, da naredi toplino, da naredi atmosfero, v glavnem, da je lepo. In sicer moram poiskati eterično olje, ga imam tle in bom dala, kaj je tole, orange, pomaranča, ja, pomarančo bom dala. Tako da bom dala v ta kuhavnička dva, lepo zdaj natočen vodo, par kaplic eteričnega olja. Bo tole lepo izparevalo pa dišalo po pomarančah. Tle si bom pa še čaj zdaj naštimala, da se malo pohrejem.
Tako da, to je to. Se upravičujem, če slišite šušljanje, mi jih laufa pomivalni stroj, sem malo prej zalaufala, tako da se upravičujem, če slišite tropotanje. In nač, jaz mislim, da za danes, da sem vse posnela, kar sem mislila za posnet. A sem še kaj oglasila? Ne, ne verjamem. V glavnem, zdaj si bom skuhala čaj in bom povedala, mogoče bom malo šla gledati video na YouTube. No, jem še. Evo, čaj sem si pripravila in jaz vam ne znam povedati, koliko tevi čaj toliko noro dišijo po sadji. Mislim, res tu prav von od sadja udare ven. Tako da tukaj zdaj se mi čajček pripravila, tukaj imam malo medu, kaj veste, da jaz pijem čaj z medom. Tle so kuhavenčki že prštimani, že gorijo, tako da, ko se bo voda segrela, bo lepo dišalo po pomarančah, zdaj normalno še ne, pač dokaj ne začne voda izhlapevati. Inače, jaz zdaj počakam tukaj tistih 5 minut za moj čajček in pa se bom lepo pohrela z njim. Skoraj bi pozabila vam pokazati tudi tehale, ki imam. Se teha ste že enkrat videli, ki sem vam pokazala tudi tale izparilnik. Vidite, da sem odala svečko, pa noter ima vodo, pa eterično olje. In pri temu se že voha pomaranča, se že čuti tisti von in ta izparilnik ima zmerom tukaj prvo hodi. Zdravim rožic. Ja, kaj tle so vrata, vam lahko pokažem, tle imam jaz to hod v stanovanje in takoj, ko prijem noter, je pač ta omarca s tem izparilnikom, pa tukaj imam prohodite te rože. Tako da ja, sem tudi teha že pripravila in tale že tudi lepo izpareva tukaj voda in že diši po pomarančah. Buongiorno, hej, hej, evo me, danes je ponedeljek, jaz se vam oglašam prej, ko grem v službo, rečemo čez dobre pol urce, grem v službo, grem delati, tako da ja, danes sem popovne sem in nič kaj posebnega se nam bo dohajalo itak. Kaj se če pa dohajati? Pardon, zjutraj vstaneš, spiješ kafe v meri, napišeš dnevnih hvaležnosti, pol ura kar grej, se moraš naštimati in greš počasi delati. Pa si pa tam 8 ur v službi, itak je tam pol velik dela in pol priješ domov, se toliko zmatram, da se ti nada neč in gre sem še spati. Ja, taki so moji dnevi, tako da... Se upravičujem, če moji vlogi niso nič kaj posebnega, ali pa če kar še enkrat pričakujete več od tevih vlogov, ampak trudim se vseeno, da je malo bolj razgibano, ampak taki pač so moji dnevi nič kaj posebnega, se nadohaja, tudi nekako nisem oseba, da bi tudi lutala okoli, priznam, nisem nikoli bila tako oseba, da bi šla sem, šla kje, šla gore, šla dol. To se zelo redko kdaj zgodi pri meni. Tako da ja, moje vsak dani so bolj konje take, zdaj bo kakšen rekel, ja, imaš dolgocajtno življenje. Ja, za nekatere bi lahko rekli, ja, imajo navado jaz sem kje videti skozi kaj novha, ja, za nekatere verjamem, da je moje življenje dolgočasno. Ampak moje življenje je tako, mi je všeč tako, kakršno je in iskreno tudi nič ne bi spreminjala, pač tako, kakor je, ne. Ampak jaz še skozi pravim tisti, ki pač želite gledati moje vloge, jih lahko gledate drugače. Za tiste, če naveste, je od spodaj oni gumbe kao za pauzo, da video ustavite in greste gledati kakšen drug video, če v moji vlogi niso všeč. Tako da, ja, nič, jaz je bom še en cej tle doma, se pravim, čez dobre pol urce grem delati, se nekaj sem tako, da se vam malo glasem. Zdaj, če bo kakšen video, ja imam novo majčko, upam, da je videti. Zdaj, če bo kakšen vprašal, ki sem kupila tole majčko, jo nisem, mi jo je spet dala mama. Ker sem že enkrat govorila, da jaz ful stvari za obleč dobim.
Ker šefica od moje mame, ona vsako leto zamenja garderobo po zimi in po leti. In so kakšne stvari, ki so popolnoma nove, ki jih ni imela niti oblečene. Ja, in tako da sem tole majčko sem dobila in glede na to, da je mraz, nekaj jo bom imela danes oblečeno. Tako da neč, res vas zdaj pozdravljam in zvečer ne vem, če se bom kaj oglasila ali pa bom videla, kako bo in če ne se bom pa vam oglasila jutre, drugače pa želim vam lep ponedeljek, ker ponedeljke ponovadi so zelo naporni, težki, ampak rečemo, da ne bo danes tako, da bo lep ponedeljek, verjamem, da bo lep ponedeljek, to če je oblačno vreme. Neč, lepo se imejte, uživajte. Hej, dobro jutro. Dobro jutro, družba moja. Jaz sem malo prej ustala. Sem se že umila, zdaj že pijem tudi kafe. Danes je torek in itak danes popolne grem spet delati. Ful je mrzlo, mraz je res, ful. Od zone je še tako mehljeno vreme. Tako da, sicer popolne, sem gledala vremensko napoved, kaže, da bo nekaj sonca. Tako da, ko me čakam, da se sonček malo pokaže, se verjetno, ko bom šla delati, bo že sonček, ampak zdaj je pa ful mehno. Močna mehla. Tako da, ja, nič kaj posebnega. Včeraj sem se kar nadelila, je bilo kar veliko dela, tudi kar veliko strank je bilo. Tako da, super. Se pozna, da se je shladilo in so začeli te ta tople stvari kupovati. Plašče, bunde, bolj debele majice, pa puloverje. Tako da, ja. Dan spet ovo na novo in nič. Kot veste, na dan torka jaz ponavadi zaključim vlog, da ga začnem pole montirati, da je pripravljen za petek. Tako da bom jaz zdaj tale vlog zaključila in če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem megle. A je emoji za meglo? Ali emoji za meglo ali pa en tako emoji, ki nakazuje mraz, ki je pač se shladilo. Tako da jaz se vam zahvaljujem, ko ste gledali tudi tale vlog, upam, da vam je bil všeč. Všečkajte video, spet se mi zatika jezik, naročite se še na kanal, če še niste in pa sledite mi na Instagramu pa na Facebooku. In več, uživajte, imejte se lepo in se vidimo v naslednjem vlogi. Mogoče bo vlog ali bo pa video od porabljenih izdelkov. Bom videla še, kaj se bom odločila. V glavnem do takrat uživajte in imejte se lepo. Čau, čau!